Spoštovani in spoštovane, dober večer in dobrodošli v oddaji Osebnost meseca, v kateri na televiziji Vaš kanal predstavljamo osebnosti meseca za osebnost leta. V začetku tega meseca ste med tremi predlogi za osebnost maja izbrali zgodovinarja Janeza Vajsa. Dober večer in dobrodošli. Dober večer. Zgodovinar, raziskovalec Bele krajine in seveda še veliko več. O vsem bova v nadaljevanju spregovorila nekaj več besed. Povod za vašo predlaganje za osebnost meseca maja je bila izdaja zbornika, ki ste mu dali naslov Neumarkt Mettling Mettlika. Gre za zbornik, ki raziskuje oziroma pripoveduje o zgodovini mesta med 13. in 19. stoletjem. Preden poveva kaj več o zborniku, pojdiva malce nazaj, pa ne predaleč, v vaše otroštvo, morda osnovno, srednjo šolo. Kdaj se je rodila ta ljubezen do zgodovine, do raziskovanja, skrivnosti okolice Bele krajine? No, na začetku je neka fascinacija z preteklim. Ne? Lahko bi rekel, če bi moral iskati vpliv in ljudi, ki so mi nekako položili tole, bi gotovo moral starega očeta Antona omeniti, ki je rad torej imel svoje različice, takšne in drugačne, razlag dogodkov preteklosti, posebno druge svetovne vojne, s katero se sam sicer ne ukvarjam. No in iz teh nekako začetnih interesov je bilo kar nekako naravno iti naprej. No in potem smo dobili seveda v četrtem oziroma tretjem letniku gimnazije tisto možnost, kaj bi se hoteli vpisati. No in tedaj sem dal zgodovino in arheologijo, no in sprejet sem bil na zgodovino, eno predmetno, ne pedagoško, se pravi, na, lahko bi rekli, nekako ožjo raziskovalno smer, s katere se potem usmerjaš tudi na druge podrobnejše smeri dela na tem polju. In ni mi žal, no. Eno predmetna nepedagoška zgodovina je izjemno zanimiva. Gre za poglobljen študij zgodovine s poudarkom na jezikih virov. Se pravi, da lahko beremo latinske in nemške vire v izvirnikih. To omogoča en tak globok pogled v preteklost, eno zelo osebno čutenje skozi originalne vire, skozi arhivsko gradivo. In s tem ta ljubezen samo potem še raste in se razvija. Znanje študija vam je torej zagotovo prišlo prav pri pripravi zbornika, ki ste ga predstavili prejšnji mesec, monografije na 367 straneh. No, sama fakulteta te ne pripravi na kaj takšnega. Ne. Uredniško delo je delo, ki se ga naučiš, oziroma izučiš postopoma skozi projekte, vsaj po moji izkušnji. Tako da študij sam je zelo generalen. Ne? Učimo se o ključnih premikih na polju političnega, družbenega, ekonomskega. Ogromno branja, jasno, zgodovina je, veliko besed. Ampak konkretne naloge, pa tako kot pri vsakem, pri vsaki obrti, bi lahko rekli, pa razviješ oziroma orodja za upravljanje konkretnih nalog, pa razviješ skozi čas, skozi projekte, ki so ti dani, skozi naloge, ki jih moraš upravljati, kaj hitro vidiš, kje lahko izboljšaš, kaj vidiš. Pri zgodovini je pomembno posebno to, da naletiš na neko polje, ki ti ga nihče ne zna razložiti ali pa ti ga ne zna razložiti adekvatno, se pravi zadovoljivo, ali pa najdeš v obstoječi razlagi neko nenavadnost, neko nepravilnost. In seveda te to žene, da bi tudi sam raziskoval, sam pisal, podal neko novo razlago. No in metliški zbornik, če ga smem tako poimenovati, namreč zame je to nekako nadaljevanje leta 2008 izdanega črnomalskega zbornika, s katerim smo prvič, lahko bi rekli, sistematično in na modern način predstavili zgodovino Črnomlja skozi arheologijo in torej pisne vere.
Zame je metliški zbornik ravno to odpiranje poznanih vprašanj za novimi viri in prikazovanje neke preteklosti skozi torej nepoznane vire, ki to preteklost in interpretacijo te preteklosti nujno spremenijo. In pri beli krajini je seveda nekako trajna nekako ta podoba neke zaostale, odmaknjene regije, ki se je v ljudski spomin naselila kot, ne vem, skupico nekih negativnih konotacij, stereotipov in tako dalje. Vendar je to podoba, lahko bi rekli, zadnjih nekaj stoletij kvečemo, ne? Nikakor pa ne poprej. Nikakor pa ne za čas 14. 15. stoletja, naprimer, na čas pred velikimi posledicami turških vpadov. In seveda tudi sam sem zrasel s to podobo Bele krajine kot nečesa odmaknjenega, drugačnega kot nekih v okviru tega slovenskega korpusa ljudstev ali skupnosti, ne, smo Belokrajinci nekaj drugačnega, češ da. Pa sam bi vendarle rekel, da ni tako. Naša zgodovina je deloma drugačna, ne pa povsem. Imamo vrsto karakteristik, kar je povsem normalno. In se mi zdi, da je ključno skratka poudariti to, da je tudi Bela krajina del tega korpusa, enako kot vsi ostali deli. Da so pa njene drugačnosti kvečemo eno izjemno bogatstvo, eno nekaj, kaj moramo negovati in predvsem razumeti. In zgodovina je tu ključno orodje. Med odkrivanjem tančic, skrivnosti, preteklosti, Črnomlja, Metlike, je kaj, kar vas je posebej navdušilo? Kaj, kar vas je izjemno presenetilo morda? No, cela vrsta, recimo, začetek gotovo predstavlja dejstvo, da Bela krajina je teritorij, ki je bil osvojen ali v drugi polovici 12. ali v samem začetku 13. stoletja in se je razvijal po nekih nekoliko drugačnih smernicah. Recimo, to je en tak izhodiščni, fascinantni položaj, ki deželo spreminja. Se pravi, bila je od nekoga drugega, bila je zavzeta, postavljajo se zanimivo vprašanje, kdo jo je zavzel, zakaj jo je zavzel, kako jo je zavzel, kako jo je razvil. Se pravi, že tale najzgodnejša srednjeveška faza. Potem seveda, če gremo naprej, je tukaj faza oblasti recimo celjskih grofov, ki je za Belo krajino posebno pomembna, ker pa tudi za širšo Slovenijo, ker ne smemo pozabiti, tole je edin teritorij, ki ima celjski grof, je dejansko knježja oblast. Se pravi, Belokrajinci imamo s polno, lahko bi rekli, polnim pomenom tiste tri zvezde gor. Potem, če gremo v 16. stoletje, gotovo pojav protestantizma, dejstvo, da sta bili obe mesti, tako Črnomelj kot Metlika, povsem protestantski, oziroma večji del protestantski, da je tukaj prisoten poleg slovenskega tudi hrvaški protestantski tisk. Potem seveda 17. in 18. stoletje sta pa zanimivi, posebno iz tega vidika tega, ne, recimo spreminjanja prebivalstva, spreminjanja podobe dežele, nekakšnega zatona ob dejstvu, da je Novo mesto že povsem prevzelo to in živelo tole funkcijo regionalnega središča, ter seveda spremembe, ki jih je povzročil Karlovec, kot novo središče na Hrvaškem, ki je tudi močno posegel v ta strukturni pomen Bele krajine v širšem prostoru. Tako da, z drugimi besedami, kratek odgovor, vsak obdobje ima svoje zanimivosti, ne? Nekatera so mogoče bolj, druga manj, ampak vse pa gradijo skupaj tole kompleksno podobo preteklosti dežele. Dežele Kranjske? Tudi dežele Kranjske, no s tem ste se dotaknili Valvazorja domneva. Tako je. No, to je pa en izmed najbolj kompleksnih projektov, kaj jih je do sedaj padlo. In projekt integralnega prevoda v slovenski jezik je gotovo največji projekt prevajanja v zadnjem desetletju na slovenskem. Mogoče bi lahko paralelo vzeli z novim prevodom Iliade ali pa z prevodom naravne zgodovine Plinijeve. Sicer je pa slava, torej izjemen dokument in njegov prevod integralni v slovenski jezik je ključen. Vsi smo zrasli za tisto tanko slavo, prepričani, da obsega eno knjigo,
No, seveda, ko pa vidiš, da gre za 15 knjig vezano praviloma, ne pa izključno v štiri zvezke, se stvar temeljito spremeni. No, prevod je bil izveden, izvedla so ga je družina Debenjak, pokojna Doris Božidar in Primož Debenjak, pod vodstvom Zavoda dežele Kranjska, se pravi zasebne institucije, ki si pri tem projektu najpodarjen z državnim denarjem resnično ni mogla, pa tudi ni pomagala, ker ga preprosto ni bilo na voljo. No in ta zasebna institucija je prevedla ta 3600 stranski korpus z izjemno bogatimi grafikami in ga predstavila v celoti v slovenskem jeziku. Sam sem imel to čas, da sem pomagal pri drugi, tretji in četrti knjigi pri prevodu, posebno pri pasusih, ki so bili nekoliko težavni. Potem sem pa prevzel uredništvo pete knjige, če smemo temu tako reči. To je pa studija Valvazorijana, se pravi Valvazorjevega zbornika, s katerim smo obravnavali tri ključna polja. In sicer vprašanja o avtorju, se pravi Janezu Vajkardu Valvazorju in njegovi družini, potem o sami slavi Vojvodine Kranjske, se pravi temu kompleksnemu knjižnem delu, ki ima dejansko dva avtorja, poleg Valvazorja je še Erasmus Francisci tukaj. In seveda tretji del, ki govori o nastanku in oblikovanju dežele Kranjske. No in s tem smo, lahko bi rekli, pustili trajni dokument našega razumevanja Valvazorja, ki tudi omogoča poglobljeno raziskovanje na teh treh vsebinskih poljih, ki sem jih omenil. Se pravi, če kdorkoli išče zadnje vprašanje o avtorju, o Janezu Vajkardu Valvazorju ali o njegovem uredniku Franciscu, ali o slavi Vojvodine Kranjske, njeni vsebinski, narativni ali fizični podobi, ter konec koncev v deželi Kranjski, lahko najde v studiju Valvazorjana izvrstne odgovore. No in gotovo mi je v veliko čast, da sem lahko to delo v redu in tudi za njega dal dve študiji. To je v bistvu dolgoletno delo. Ne? To nikakor ni stvar trenutnega navdiha in želje, zdaj le bomo nekaj naredili, ampak gre za premišljeno, poglobljeno, analitično delo. Ja, mislim, pisanje zgodovine je drugačno. Ne? Lahko bi rekli, da včasih zgodovinarji zavidamo lepopiscem. Ne? Lepopisec lahko seveda z vsemi težavami oblike, in vsebine jezika, piše to, kaj mu srce nalaga, to, kaj se mu, kam ga zgodba vodi, ne? Kam ga misel vodi. Pri zgodovini je pa tako, da si nekako omejen vseeno. Omejen si za virom, ki ga imaš, z razumevanjem tega vira, z razumevanjem besedišča tega vira in časa, v katerega on spada. In seveda tole te vse omejuje do te mere, da zna biti včasih, kako bi rekli temu, težko, no? Ampak se težko je vsaka obrt. Ne? In ja, v tem smislu smo mi nekoliko drugačni, ker pač moramo usmerjevati to narativo, to pripoved v neko smer, da na koncu pelje do nekega logičnega zaključka, da odgovori na vprašanje, zakaj tako, kako tako. Skratka, da mogoče poskuša več odgovoriti, kot postaviti novih vprašanj ali neznank. Vendar zgodovinopisje je vedno premikanje, ne, od našega pravočeta Herodota. Zgodovina je namreč izredno stara obrt, pa do dan danes nas veže lok narative do te mere, da je dan danes postal že skoraj da preglomazen, prevelik, da ga bi lahko sploh učinkovito poznali. Omenili ste Herodota. Zbornik, metliški zbornik, kot ste mu sami rekli, in slava Vojvodine Kranjske popisuje ta recimo nekaj tudi srednjega veka, sicer pa novi vek, vi ste podiplomski študent antike. Tako, sem podiplomski študent pri dr. Rajku Bratož in dr. Milanu Levenjaku. Antika je pa eno polje, ki je pa izjemno, pač posebno to je. Prej se nisem pri tistih opredelitvah, kaj je pri Beli krajini, recimo tako zanimivega. Tudi belokrajinska antična zgodovina recimo ima zanimive sledove, ampak pri svojem doktorskem delu imam seveda širše polje. Zajema praktično celo ozemlje današnje Slovenije, deloma Italije in Hrvaške deloma. In gre za prazgodovinske skupnosti. Namen dela pa je predstaviti tale prehod pod antiko. In antika je še toliko bolj zapletena. Ne. Tukaj resnično že
korpus virov, se pravi ta nabor virov, na podlagi katerih lahko pišemo antično zgodovino, je že nekaj stoletij skoraj da enak. Govorimo samo o pisnih verih, na mehkih podlagah seveda. In že od humanizma naprej, se pravi, že od zadnje četrtine 14. ali začetka 15. stoletja v bistvu raziskujemo besedila, jih objavljamo z prečiščenimi verzijami in beremo vedno znova ključne avtorje zgodovine. Ne? Ne vem, omenili smo Herodota, potem Tukidida, skozi potem celo vrsto grških zgodovinarov, recimo do geografov, do Strabona, do Rimljanov, Plinija, seveda zgodovinara zopet Tita Livija in potem pozno antičnih že bolj. Vedno znova beremo in vedno znova te tekste razumemo drugače. Ne. Razlika v našem času, če lahko parafraziram Arnalda Mumiljana, bi bila v tem, da imamo tudi ogromen korpus arheološkega gradiva, med katerim je za nas zgodovinare posebno pomemben epigrafski del, se pravi napisi na trdnih podlagah, se pravi častni napisi, nagrobniki, milniki in drugi napisi, ki jih je antika tako ali drugače naredila ali pustila. In te napisi nam pa slikajo seveda resničnosti izven narative nekega zgodovinskega vira. No in to seveda je zanimivo, tukaj so izredno slabo raziskana ali pa slabše raziskana polja, znotraj katerih so mogoče nove interpretacije in lahko zgodovinar najde, če temu tako rečemo, svoje imene, neko svojo interpretacijo, nek svoj del. Seveda ne gre se pa samo za to, da produciramo, da izdelujemo neke interpretacije, ki so fenomenalne po svoji naravi, pa recimo, pa niso točne. Ne. Dan danes se nam le zdi, da predvsem mora biti stvar fenomenalna ali pa nekaj nenavadna in potem je zanimiva. Za nas je potrebno bistveno manj, da smo navdušeni. No. Je lahko oprijemljivo in ste zadovoljni, ko preberete napis, ko ga umestite, ko ga razumete? To je en magičen trenutek. Ne. Recimo, če pogledamo ne, pred nekaj leti, mislim, da 3 leta sedaj nazaj smo v Črnomlju, je pri nevihti se zrušilo drevo in je prišel na plano oltar Jupitru. Ne. In seveda je en magičen trenutek, ko obsiješ tisti tekst, ki ga je pod pravim kotom z lahkoto se bere, ne, in ga prebereš. Prebereš ga po nekaj tisoč letih. Ne. Veš, kaj pomeni. Ne. In Albinus Romulianus votum solvit liben smeri, to ne, piše. Ne. Se pravi, Albin Romulian je izpolnil svojo zaobljubo in te nekako približa z nekim časom. To je edino potovanje v času, ki si ga sam lahko v bistvu predstavljam, da dejansko je neka resničnost, ne pa popolna iluzija. Ne. In podobno je tudi z pisnimi viri, ko bereš, recimo, ko v arhivu v Ljubljani, v arhivu Republike Slovenije vzameš v roke dokument iz recimo 16. 17. stoletja, naj si bodi, ne vem, pisma Primoža Trubarja, ki piše o težavah v Ljubljani ali kje druge, ali pa recimo Gregorja Vlahoviča, predikanta v Novem mestu, ki piše, kako so se trudili, da bi cerkev dobili, ali pa Herberta Auersperga, tam nekje iz 70. let 16. stoletja, ko piše iz Kolpe in vidiš, da ga skrbi zaradi prihajajočega turškega upada. In te trenutke lahko nekako bolj doživiš, mogoče bolj začutiš. To je tisto Einfühlung, tisto vživetje v nek čas. Ne. Vidiš tresočo roko pri starem pisarju, vidiš mlado roko, kako piše. Ne. Vidiš lepo pisano gotico in grdo pisano gotico nekoga, ki je torej več pisal, ali pa nekoga, ki je izjemoma le. In ti trenutki te približajo nekemu času in vidiš, da ni to le konstrukt, da to ni neka naracija, kot nas recimo uči postmodernizem. To so meni povsem zgrešene filozofije moderne dobe. Dejansko vidiš, da je res, ne. Te ljudje so bili tam, ta človek je držal tist papir in pero v rokah in z njim napisal pač svoje sporočilo, ki je imelo tedaj neko čist drugo funkcijo, kot ima zdaj, ko je ti 500 let ali pa 400 let pozneje bereš. Ne. On gotovo ni načrtoval, da bo ta njegov zapis nekdo bral čez 450 let, ampak ga da. In v
tem dobimo en oseben kontakt. Seveda v virih najdemo tudi veliko osebnih zgodb, ki so tudi trenutki, ki so današnjemu človeku težko razumljive, recimo o smrtnosti otrok, ki je grozna, tako na epigrafskem kot v pisnih virih, recimo, ne. Potem zgodnjo smrt in vidiš tudi potem te temeljne enote, temeljne percepcije resničnosti, temeljno razumevanja kot povsem drugačna, ne. In razumeš nekako bolj ta verski moment, zakaj so ljudje bili toliko seveda bolj občutljivi za vprašanje, kaj bo pa po smrti, ne, ko je smrt tako vsakodnevnica, stalna spremljevalka, je seveda bistveno bolj pomembno kot pa dan danes, ko imamo veliko načinov, kako smrti ubežimo. Mi zdaj bežimo s starosti, ne. Hočemo biti vedno mladi. Zdaj se 40-letniki obnašamo, kot da smo 20, ne. In se mi zdi, da to so pa te podtoni zgodovine, ki jih pa res moramo še boljše spoznati, te kulturne in civilizacijske razlike med nekdaj in danes. Prostora za raziskovanje torej je še precej. In če za hip pustiva preteklost, pa se vrneva v sedanjost, poleg zgodovine, njenega raziskovanja, odkrivanja tančic, razumevanja, je tisto, kar vas zaposluje, tudi glasba. No, ja, mislim, to je tudi eni zmed. V navednicah zaposluje. Ja, no. Čeprav tudi, no, na nek način. Ampak ja, glasba je bila vedno spremljevalc. Pri nas doma se veliko pelo. Vedno je bilo v šali rečeno, vajci so pa dobri pevci, ne. Pelo se je tako v cerkvi kot v šoli. Pri nas je nekako bila to stalnica. Sam sem pel že, ne vem, manj kot 10 let star neke sole v cerkvi. Ne vem zdaj, ali je to motiv bil ali kaj drugega, ampak ja, iz tega se je razvila ena ljubezen. Potem prek nekega samouka tudi znanje igranja kitare. Do te mere, da smo potem leta 1995 formirali prvi band, to je Broken Lock, ki dela še dan danes, se pravi. Že 23 let igramo v bolj manj isti postavi. Imamo 4 plate in radi delamo glasbo. Seveda pa se ne omejujem samo na to, ne. Glasba je izjemno široko polje, posebno dan danes z vso tehnologijo, ki je na voljo. In tako da delam poleg tega še v zasedbi Usil, ko sva samo dvojec, potem smo imeli tudi zasedbo Dead Tanks, ki smo proizvajali predvsem glasbo za teater, med drugim tudi za APT. In ja, glasba je tista radost, tista artikulacija čustva izven besede, ne. Je ta univerzalni jezik, kot se tudi reče, ne. In gotovo je čudovito, če jo lahko pišeš in reproduciraš in izvajaš za druge. In ne nazadnje organiziraš koncerte, kot ste to kot vodja mladinskega kulturnega kluba sami počeli 11 let. Ja, mislim, mladinski kulturni klub je za Belo krajino, posebno pa za Črnomelj, eno izmed ključnih točk. Odprl se je leta 1991 in v teh 27 letih je vzgojil kopico družbeno odgovornih, sposobnih in dobrih ljudi, ki se pač ne najdejo v glasbeni podobi naše krajine. Ne? Kaj to pomeni, kaj hočem s tem reči. Ne? Za vsakega razmišljajočega človeka bi bila prva stvar, ki jo bi naredil, je, da bi ugasnil Radio Aktual. Ne? Pa ga ne. Radio Aktual pa podobne, ne, postaje, ki vrtijo povsem podpovprečno glasbo, gojijo ljudi na nek način, ki mislim, da je naša glasbena estetika v povprečju je katastrofalna. Ne. Če ti lahko prodaš za določenega izvajalca, ki že 20 let ni naredil ničesar novega, ničesar tudi glasbeno niti približno zanimivega, ne. Prodaš tisoče vstopnic, ne vem, na prepihu, na vinski vigridi, konec koncev kje drugje, ne. Mislim, da je to porast totalno, ne. Pri nas vlada tale balkanski melos, češ da, čeprav ne vem, kaj imamo z njim točno, ampak ja. In mladinski kulturni klub je tist pobeg, je umik. Iz tega, iz te
povsem nerazumljive poprečnosti glasbene v produkcijo drugih prostorov. Seveda gre tukaj za anglosaško glasbo, ampak ne le, gre tudi za druge glasbe, gre za world music, se pravi za kakršnokoli etno glasbo, ki pride. In klub ima nekako nalogo, da tole glasbo približa tudi tako oddaljenim perifernim območjem, se pravi dejanskemu podeželju, kot je Bela krajina ali pa Dolenska. Zato mi je tudi žalostni smo bili, bomo rekli, ko smo izgubili v Novem mestu na Sokolca, ki mislim, da je podobno funkcijo izvrševal tukaj. Zdaj se je ne nazadnje zaprl tudi Lokal Patriot, ali se pa bo po tem poletju. Ne? In menim, da je to izredno slabo. To je le voda na mlin radijem aktualnim podobnim podpovprečnim virom glasbe. Čas oziroma čas za najin pogovor se je skoraj da iztekal, čisto na kratko morda še sklepna misel. Ja, vire bomo brali, našli bomo še veliko zanimivih stvari in upamo, da bomo dali tako vsakokratnemu bralcu, kot tudi, lahko bi rekli, ekonomiji Dolenjske in Bele krajine, zanimive podatke za razvoj vsakovrstnih kulturnih, turističnih in drugih destinacij. Glasba bo pa tudi naprej in upajmo, da za veliko dobre duše. Janez Weiss, hvala lepa za vaš obisk in seveda vse dobro in uspešno še naprej. Enako. Vam pa, spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v družbi naše televizije, kjer so v spredju dobre zgodbe še naprej.